Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V četrtek je bila seja Bohinjskega občinskega sveta. Osrednja tema je bila soglasna potrditev predloga upravljavskega načrta Triglavskega narodnega parka. Ja, bila je kar, rekel, taka konstruktivna razprava. Vesel sem, da so vsi svetniki bili enotni, vseh 16 svetnikov je bilo enotnih, da je treba upravljavski načrt v taki obliki, kot je, umakniti iz procedure, ker dejansko ne upošteva razen naravarstva ničesar drugega, to pa pomeni, da ne upošteva ne ekonomskih, niti socioloških vidikov, tako da je takšen v taki obliki nesprejemljiv za občino Bohinj. Konec koncev, upravljavski načrt povsod pozablja človeka, njegovo pravico do gospodarjenja, njegovo pravico do razvoja, in zato so svetniki sklenili, da se umakne, hkrati pa se seveda soglašali s tem, da je treba zakon odpreti in da ga na novo postaviti nekatere stvari, ki bojo lahko potem podlaga za upravljavski načrt v drugačni obliki, kot je pa ta. Skratka, vesel sem, da so soglasno podprli te prizadevanja, da so dojeli vsi svetniki, da je trenutno ta upravljavski načrt za Bohinj lahko poguben, in razprava je pač pokazala, da bomo temu sledili in da bomo vse postopke v prihodnosti peljali v smeri novelacije zakona o Triglavskem narodnem parku. Znotraj občine bodo zdaj pripravili predloge za spremembe in dopolnitve samega zakona o Triglavskem narodnem parku, ki se je v nekaterih točkah izkazal za neživljenjskega. V nekaterih točkah, kot je preselitev sedeža parka, priprave državnega lokacijskega načrta za vogel in finančnih spodbud, pa se sploh ne izvaja. V prepričanju, da zakon in posledično upravljavski načrt zavirata razvoj parkovnih občin, bodo nadaljevali, če bo treba, tudi z ustavno presojo. V nadaljevanju seje so med drugim izglasovali Vesno Arh za kandidatko za ravnateljico osnovne šole dr. Janeza Mencingerja. Z dnevnega reda pa so zaradi potrebnih dopolnitev umaknili dve točki, načrt dela Zavoda Turizem Bohinj in razpravo o ekonomičnosti javne gospodarske službe. V Kranjski Gori so se ta teden zbrali slovenski žičničarji in predstavili, kako zadovoljni so z letošnjo zimsko sezono. V prejšnjem tednu, ko je potekal prvi teden zimskih počitnic, so skoraj na vseh smučiščih beležili rekorden obisk. Obisk je bil 20-30% boljši od lanske sezone. Poslabšanje vremena ob koncu prejšnjega in začetku tega tedna pa je žičničarje nekoliko razžalostilo, a še vedno so zadovoljni z obiskom in si obetajo dober konec počitniškega obdobja. Boljše rezultate in večanje števila smučarskih obiskovalcev na domačih smučiščih lahko, kot pravijo, na dolgi rok zagotovijo s povečanjem promocije slovenskega turizma v tujini. Tujci to že znajo, mi pa se moramo promocije še naučiti, pravijo. Ja, resnično, kot predstavnik Slovenije v Združenju evropskih gorskih centrov, kjer sem podpredsednik, sem v preteklih dneh obiskal smučišča v Bosni in Hercegovini, v Makedoniji, dobro pa poznam tudi smučišča v Srbiji. Vsi ti so se resnično vsa leta nazaj hodili učiti k nam, potem pa nekako z podporo lokalnih skupnosti svojih vlad uspeli voz turizma kreniti z veliko paro naprej. In ko sem pred parimi leti razlagal kolegom iz Srbije, da so na smučiščih v Andori, ko so izgubili zaradi krize 2008 za eno hitro akcijo njihovega ministrstva v Rusiji, že naslednje leto dobili čarterske lete, me je lani decembra direktor smučišča Levnejič poklical in rekel, daj me nebo, sad smo mi napravili to, što so napravili ta Andorci. In letos beležijo na srbskih smučiščih seveda ogromno smučarjev zaradi čarterskih letov, tako iz Turčije kot tudi iz Rusije. Vendar, kot rečeno, slovenska smučišča imajo še vedno veliko komparativno prednost pred konkurenco na nek način tako na jugu kot tudi na severu, če gledamo to, da je Slovenija resnično, celotna Slovenija je ena sama mala destinacija in se z našo slovensko smučarsko vozovnico, tisti, ki se seveda želijo naučiti smučati, to lahko naredijo v naši vrhunski šoli smučanja, smučišča so lepo urejena, varna in jaz verjamem, da takoj, ko se bomo
lotili resnega trženja smučarskega, pa ne samo smučarskega turizma, ker jaz tu zastopam zbornico gorskih centrov oziroma aktivno Slovenijo, celoletnega turizma bodo rezultati relativno hitro vidni. In dober podatek je ta, da se za nas, za resno sodelovanje, za aktivne počitnice zanimajo tako Nemci, ki so preko Deutsche Sport Ausweis organizirani, kar 6,8 milijonov jih je, kot tudi Poljaki, ki prihajajo naslednji teden na resne pogovore z največjimi hotelskimi hišami in turističnimi središči v Sloveniji, da bi sezono krenili z poljskimi gosti, ki jih smuča preko 2 milijona, prihodne tudi v Sloveniji. Žičničari sicer pozivajo tudi k ustreznim zakonskim spremembam. Poglejte, mi imamo kar neki tem odprtih, ker namreč, skoraj vsako ministrstvo ima del zakonodaje na našem področju, v naši dejavnosti. Od ministrstva za zdravje, šolstvo, promet, infrastrukturo in tako. Mi si želimo, da bi ustvarili ali pa naredili en sistemski zakon, ki bi en zakon pokrival našo dejavnost, ker predvsem v našem združenju so tako velika smučišča, mala smučišča, srednje smučišča, zakonodaja je pa za vse enaka. To je predvsem velika oteževalna okoliščina za smučišče, kot so tule Mojstrana, kot so Celjska Koča ali pa tudi smučišče, ki imajo male nizkovrne vlečnice, ki so določena leta odprta, ne, določena leta pa sploh niso odprta, ker ni snega. Na drugi strani pa mi bi si želeli, da bi dostavne žičnice, ki so predvsem generator razvoja turizma, ne, mi smo naredili tudi izračun finančne vrzeli, ne, ki kaže, da vsako delovno mesto se multiplicira krat 4 v smučarskem centru ali potem v ostalem turizmu, v hotelirstvu in gostinstvu, in vsak evro, ne, ki se zasluži na dostavni žičnici, ko sem že prej povedal, dostavne žičnice so pač gondole in pa krožno-kabinske žičnice, se multiplicira v 4 evre v zaslužka v smučarskih centrih do 10 evrov zaslužka v celi destinaciji, ne, kot pošte, trgovine, gostilne, hoteli in tako naprej. Seveda radi bi pa tudi, da se pa vsa žičniška infrastruktura, ki je pač v manjših centrih, ne, da se pa pripozna kot ena javna športno-turistična infrastruktura, kot so telovadnice, drsališča, bazeni, ki so namenjeni ni splošni zdravi, poboljšanju zdravja, rekreacije in pa tudi delno gospodarska dejavnost, ki tudi prinaša neke prihodke in da bi se iz določenih javnih sredstev pač krila razlika do ekonomske cene. Z letošnjo sezono v Kranjski Gori je za zdaj zadovoljen kranjskogorski župan Janez Hrovat. Ja, sezona po novem letu je kar v redu. V bistvu cel kraj diha za ta naš zimski šport, za žičence, in tudi fanci so se potrudili. Malo nam je šla na roko tudi narava in pač letošnjo sezono je kar zadovoljiv obisk. Poudarja pa tudi, da bi se Slovenija morala povezati. Vsekakor, Slovenija je majhna regija, če smučišča ne bodo sodelovala, če se ne bomo povezali in na trgu nastopali kot celota, mislim, da nimamo možnosti. Jaz pričakujem, da bomo tako župani kot lastniki in direktori vodje smučišč sedli za skupno mizo in se pogovorili o prihodnosti žičničarstva pa zimskega turizma v Sloveniji, da bomo pač dorekli zgodbo, ki bi mogla biti že kar nekaj časa dorečena, in da bomo začeli vrteti kolo v pravo smer. Še ocena kranjskogorskih žičničarjev o letošnji sezoni. Trenutno o presežkih smučišče Kranjska Gora ne more govoriti. Smo zadovoljni z obiskom šolskih počitnic vzhodne Slovenije. O presežkih bomo lahko govorili mogoče po zaključku zimske sezone. Trenutno je samo smučišče gostilo 120 tisoč smučarjev, kar je pa daleč od neke realne situacije, ko jih moramo gostiti 180 tisoč, da smučišče Kranjska Gora normalno posluje. Kot rečeno, počakajmo na zaključek zimske sezone, upajmo na dobre snežne in vremenske razmere v mesecu marcu,
tudi na dober vikend sedaj v času počitnic zahodne regije in potem bo situacija lahko bistveno boljša. Je pa tako, da se ni dobro primerjati z lanskoletno sezono, ki je bila za vsa smučišča v Sloveniji katastrofalna. Želimo se primerjati s sezonami iz preteklih let, tako da bomo mogoče lovili sezono iz leta 2012-2013, ko smo na našem smučišču gostili nekaj manj kot 170 tisoč smučarjev. Že pred zimskimi počitnicami pa so skupaj stopili člani in članice Športnega društva Kranjska Gora in Turističnega društva Kranjska Gora ter uredili tekaško progo pri hotelu Kompas. Vse zato, da bi se obiskovalci na njej dobro počutili, torej pohvalna akcija, vredna ponovitve. Odločili smo se, da prostovoljci Športnega in Turističnega društva Kranjska Gora naredimo domačo nalogo in da ročno in seveda tudi snežnimi frezami nekako ponovno zasnežimo tekaško progo za hotelom Kompas v Kranjski Gori, ki je namenjena predvsem otrokom in pa začetnikom na tekaških smučeh. To nam je tudi uspelo, tako da smo s tem zadovoljni, kajti zavedali smo se, da je pred nami čas šolskih počitnic in da je to s prostovoljnim delom dodatna zimska turistična ponudba za celotno destinacijo. Ob tej priložnosti se zahvaljujem vsem članom športnega društva in pa seveda tudi vsem članom turističnega društva za pomoč pri akciji in ponovno smo seveda dokazali, da v Kranjski Gori prostovoljci znamo stopiti skupaj in da naredimo nekaj dobrega tudi za naše otroke in za širšo lokalno skupnost. Manj kot 14 dni pa nas loči do 54. pokala Vitranc. V tem tednu so marljivi delavci Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora že začeli pripravo proge. Ja, res je, danes je petek, še 14 dni je do tekmovanja. To so, kako se rekel, zadnje priprave, ampak ne čist zadnje, ker zdaj delamo v bistvu bazo, rabimo ustvariti pol metra ledu na celotni progi od vrha, od štarta veleslaloma do cilja. To kar nekaj časa in energije rab. Za tako progo, ki je dolga 1300 metrov, potrebujemo vsaj 30 ur časa, da celo progo polijemo s temi balkni, z obrizgavanjem vode pod pritiskom. To je nekje od 5 do 10 barov pritiska, gre voda noter. Količinsko je to nekje 20 do 25 litrov na sekundo, krat 30 ur, pa hiter pol začunete, da je to en olimpijski bazen, praktično mi vode klele gor spravimo. To obrizgavanje, ki vidite zadaj, ne, pa ustvarja ledene oziroma vodne stolpce, ki pa čez noč potem zmrznejo in je proga obstojnejša za tekmovalce. Je tudi za turistično smučanje boljš, sam da ni preveč leden. Kakor vidite, je tudi veliko ljudi dela, zgoraj je ena grupa, spodaj druga grupa in danes nas je približno 40 tukaj, nekje do 10 bomo delali in tako naslednje 2-3 dni dokaj ne pridemo do konca. Potem bomo pa videli, kaj se bo dogajalo z vremenom, a bo mraz, ker zdaj je nekaj mraza, jasne noči, tako da ta voda, ki jo briznemo, zmrzne. Lahko se zgodi, da je to zadnji mraz pred pokalom in je lahko to tista baza, ki jo pa rabimo. Kaj se bo pa dogajalo pol z vremenom, se bomo pa temu prilagajali. Možno je, da bomo tudi mogli še enkrat kaj pošpricati. Ko samo progo utrdijo in preparirajo, pa sledi še kopica drugih opravil. Ja, to je pa zadnji teden pred pokalom, tisto finese, kolise, bom rekel, zaščita, stolpi. Danes pa bi recimo z režiserjem program, ne, smo nekaj kamer prestavili, tako da bo mogoče bolj atraktivna sama postavitev kamer in tudi same vožnje bojo potem mogoče zaradi tega lepš zgledale. Bo več prenosnih kamer, tako da bo ta občutek kontakta gledalc pa tekmovalc bolj realen, koliko je strmo, kakšni nagibi tekmovalcev so, tako da bo mogoče bolj zanimivno. Tako da skušamo na ta način majhen bolj tudi smučanje popularnost dvigant
Imeli bomo tudi tri umestne čase, ki smo imeli zdaj samo dva. Skušali bomo majhen tudi trenerjem omogočati, da bojo boljš videli, bomo neki tribun postavili, da bojo lahko gledali. Tako da bo kar neki novosti letos. No. Da je izpeljava tako velike tekme sploh mogoča, pripomore ogromno število delavcev. Kakšne so pravzaprav številke? Ja, zdaj, se pravim, danes jih je okrog 40. To so delavci, prostovoljci, člani kluba, starši in tako naprej. Tudi večletni, dolgoletni delavci. To bomo 4-5 dni bomo zdaj tole na ta način delali. Potem v zadnjem tednu se pa ta številka dvigne nekje na 70-80 za časa tekme. Pa na samem tekmovališču je, bom rekel, 60 taboričarjev, 120 ljudi na progi, ki urejajo pri vsakmu količku progo, kontrole. Tako da cirka 200 ljudi je na sami progi, v celem sistemu pa nekje 550-600. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna bomo, kot ponavadi, prelistali še koledar prireditev. V Kolprnu na Stari Savi na Jesenicah bodo v torek ob 20. odprli fotografsko razstavo Utrinki iz Indije. V petek ob 22. bo v igralniško-zabaviščnem centru Korona v Kranjski Gori nastopil Toni Cetinski. Turistično društvo Dovje Mojstrana vabi na redni letni občni zbor, ki bo v petek ob 18. uri v avli osnovne šole 16. decembra Mojstrana. Delavnico izdelava svečnikov v soboto ob 17. pripravljajo v Društvu mladih Kranjska Gora. Planinsko društvo Javornik Koroška Bela vabi na pohod po Jurčičevi poti od Višnje Gore do Muljave, ki bo v soboto 7. marca. Pot je nezahtevna, traja od 3 do 4 ure. Avtobus bo s Hrušice odpeljal ob 6. zjutraj. Da vam ne bo treba kuhati doma za dan žensk v nedeljo pred trgovino Mercator v Mojstrani, kmetija Odprtih vrat pri Železanki in Društvo mladih Kranjska Gora pripravljata 8-marčevski pasul. Društvo upokojencev Jesenice vabi člane in članice društva 6. marca ob 17. v prostore pod gozdom 13 na Jesenicah na redni letni občni zbor članov. Seveda bodo veseli vaše udeležbe. Tudi letos Društvo upokojencev Javornik Koroška Bela za vse člane in članice društva pripravlja proslavo v počastitev Mednarodnega dneva žensk. Zato vas vabijo, da pridete v nedeljo 8. marca ob 17. uri v dom društva na Slovenski Javornik. Proslavo bodo pripravile članice ženskega pevskega zbora Društva upokojencev Javornik Koroška Bela. Drage gledalke in gledalci, pa smo pri koncu še ene kronike tedna. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnje nedelje.